in seveda, vkolikor bo rezultat tak, bomo takrat o tem seveda razmišljali. Kdo bo potem branil gospoda Janša? Kot pravim, oba smo se o tem pogovarjali in o tem še nismo razmišljali, kajti vse misli so oprte v čas volilne kampanje in o tem s tem se bomo ukvarjali, ko bo kampanja končana in ko bo znani rezultati. Ampak če boste izvoljeni, vam drugega kot oditi v parlament pravzaprav ne preostane, ker odpovedati se pomeni ponovne volitve v tistem mandatu? Ne, nikakor se ne bi odpovedal, to bi bilo neodgovorno početje. Bi bilo goljufivo do goljivcev, pokolikor bom seveda izvoljen, o tem sicer kot pravim razmišljal bom potem, ko se bo to dejstvo zgodilo, pokolikor bom izvoljen, seveda bom postavljen. Se vidite tudi kot pravosodni minister? Tudi na to vprašanje, ko sem me danes večkrat vprašali, sem odgovoril, da sem s tem ukvarjal po volitvah in bom takrat razmišljal seveda, pokolikor bo rezultat tak, kot ga pričakujem, torej zmaga SDS. Kandidirate v volilnem kraju? Bežigrad, Ljubljana, Bežigrad, 9. volilni okraj. Kako bo to izgledalo kampanja z gospodom Janšo, se bosta v ponedeljkih dobila na sodišču, potem pa šla na teren? No, mislim, da se ne bo v ponedeljkih dobila na sodišču v času kampanje in da to ne bo tako izgledalo. Po predahu tem času? Jaz menim, da sodišče seveda še zdaj ni odločno pri tožbi, že kar nekaj časa se s tem ukvarja, tako da menim, da tudi ta scenarij, kot pravite, ne bo mogoče.